3. maj je zaradi aktualnih dogodkov postal predvsem dan, ko mediji opozarjajo na nevzdržne razmere in njihovo načrtno diskreditacijo predvsem iz strani politike. Principal enseignement de ce classement, c'est l'effet très pervers sur la liberté de la presse, de la haine contre les journalistes. Il y a une libération de cette haine et notamment du fait des propos des dirigeants politiques eux-mêmes. Si on regarde dans l'ensemble du monde, aux Philippines, c'est le président qui menace les journalistes comme d'autres d'être assassinés. Aux États-Unis, c'est le président qui emploie des phrases staliniennes en parlant d'ennemis du peuple. En Inde, des campagnes de haine sont perpétrées contre les journalistes en étant animées par des partis politiques. Et jusqu'en Europe, y compris en Europe, des responsables politiques insultent les journalistes, affaiblissent le journalisme et à la fin, on se retrouve avec des assassinats de journalistes. V javnosti namreč še vedno odmeva februarski umor slovaškega preiskovalnega novinarja Jana Kuciaka, ki je preiskoval predvsem korupcijo in davčne utaje ter pri tem naletel na povezavo med slovaško politiko in italijansko mafijo. Odvolanie pána Gašpara je prvý nevyhnutný krok k naplneniu našej požiadavky. A Robert Fico sa nám ďalej smeje do tváre a riadi svojich poslušných lokajov. 6 mesecev pa mineva od bombnega napada na malteško novinarko Dafne Caruanao Galizio, ki se je ukvarjala z vladno korupcijo, pranjem denarja in nepotizmom. It's important because first we need to remember that Daphne was killed exactly 6 months ago, but also because justice has not been done and people need to keep remembering that a country with no justice is not a democratic country. Na napade na novinarje pa ni imuna niti Slovenija. Pred 17 leti sta namreč neznanca brutalno pretepla večerovega novinarja Mira Petka. Kasneje do napadov na novinarje v Sloveniji ni več prihajalo, so pa jih omejili s privatnimi lastništvi vseh večjih medijev pri nas. Na eni strani imamo novinarje kot profesionalce, kot tiste, ki naj bi skrbeli za čim bolj objektivno obveščanje javnosti. Na drugi strani pa seveda imamo ta podjetniški interes, da mediji niso nič drugega kot podjetje in tudi takšno podjetje mora preživeti in zato tudi ti kliki. Zato smo v tem začaranem krogu, kjer pravzaprav oglaševalci narekujejo tudi, v nekaterih vsaj medijih, tudi v Sloveniji, narekujejo vsebino medija, kar je seveda škodljivo s stališča javnosti in s stališča demokratizacije javnega prostora. Problematično je predvsem lastništvo večjih, že etabliranih medijev, kot je časnik Večer, ki obstaja že več kot 70 let in ga večina še vedno jemlje kot kredibilnega, čeprav je v privatnih rokah, ki prav gotovo vplivajo na vsebino. Predvsem zaradi tega, ker je lastnik Večera Uroš Hakl zaradi privatnih poslov že imel težave z organi pregona. Jaz bi si recimo želel, da bi vsaj te veliki oglaševalci, ne, ki podpirajo oziroma ki de facto financirajo medijsko poročanje, da bi se malo sprehodili čez te razsodbe časnega razsodišča in pogledali, kateri mediji so recimo tam največkrat obsojeni oziroma za katere medije je največkrat ugotovljeno, da imajo probleme z zagotavljanjem nekega kvalitetnega poročanja in da bi se tudi oglaševalci do tega opredelili, ne? Da bi se tudi mogoče bralci malo zamislili na tem, kakšne medije spremljajo. Omrežje je torej spoznalo, da je ceneje in bolj elegantno novinarje uvrstiti na svojo plačilno listo in si zagotoviti trajen mir. Pri vsem tem pa so najbolj opeharjeni bralci, gledalci in poslušalci. Če pade svoboda medijev, pade tudi demokracija. Če pade demokracija, je naslednja na vrsti svoboda.